Bog da je dobar dan. Danas bomo govorili o kiborgih in o hipnozi. Zdaj v Misterijih je bilo leta oktobra 2017 članek Človeškost robotov. Zdaj, na 19. strani. Jaz imam zelo slab zoom, zdaj ne boste videli, ampak roboti so, tle le ena androidka, ne, android robot. Zelo slab svet. Androidi so pa tudi telefoni. Sony predvsem so androidi, to se pravi, da se da, da je telefon robot. In preko androidov se da manipulirati in upravljati človeške občutke, želje in odločitve, se pravi kot ena hipnoza. Zdaj, kako naredijo kiborge? Kiborgi so tudi ljudje, ki imajo v sebi čipe. Te čipi so toliko majhni, da se jih ne da videti. Povzročajo pa bolečine v telesih in nadzirajo vse telesne funkcije. In te ljudi, ki so jim ustavili obveščevalne službe, čipe, na operacijskih mizah ali preko psihiatričnih tablet, obveščevalne službe spremljajo te ljudi in jih imajo na svojem monitorju v nekih skrivnih operativnih sobah in potem ves čas uporabljajo te ljudi za svoje vohune, ker to so nanorobotki, ki se lahko premikajo po telesu, zelo majhni. In lahko preko teh robotkov vidijo čez vas, slišijo čez vas in upravljajo cel človeški ustroj na nivoju celic. Zdaj, največ teh žrtev se zgodi na psihiatriji, ne, ker jih obveščevalna lepo ima pod nadzorom in lahko testirajo te programe na teh ljudeh, ki so jih že tako družba označila za nore, s tem, da so jih nore naredili obveščevalne službe z mikrovalovnimi mind control CIA programi. To so 50 let stare tehnologije in programi. In zdaj gre za transhumanizem. Ne? In totalna vojna proti človeku. Se pravi, svoje, vaše družinske prijatelje ali družinske člane lahko preko tablet naredijo za obveščevalnega agenta, brez da bi to on vedel, ker za čipi, ki se jih ustavilo njega, lahko nadzirajo okolico, v kateri se on giblje. Zdaj, kaj se še poslužuje obveščevalne službe? Obveščevalne službe se poslužujejo tudi hipnoze. Hipnoza, recimo tle le ena knjiga, Visoka šola hipnoze, KURT, TEPPR, WEIN, Kurt Tepperwein. Lej, to knjigo so vrgli ven iz knjižnice, ker ljudje ne smejo vedeti, da to obstaja, iz kranjske knjižnice. In tukaj imamo na 108. strani opis, kako se človeka posebne vrste hipnoze. Hipnoza putem telefona, v srbščini je tole. Ne? V praksi sam nebrojno puta hipnotiziral ljude putem telefona. Se pravi, v praksi je nešteto krat hipnotiziral ljudi preko telefona. To se pravi, no, ta knjiga je 1982,
Naslov originala je Die Hohe Schule der Hypnose. Hypnose. Ženeva 1977. Ja. Se pravi, kako se boste zaščitili pred hipnozo obveščevalnih služb ali ne pridi prav, ki hočejo, da vas naredijo žrtev oziroma storilca kaznivega dejanja na mesto obveščevalne službe. Temu se reče Manchurian Candidate. Morate vedeti, da s temi tehnologijami upravljajo obveščevalne službe, ki so zadolžene za varnost ljudi. In oni pač ne da skrbijo za varnost ljudi, ampak izvajajo Luciferjev svetovni red in transhumanizem. Luciferjev svetovni red in transhumanizem pomeni človeka po meri Satana. Morate vedeti, da je v DNK-ju zapisana zapisan stavek vsemogočni Bog v mesu, kjer so te DNK vijačnice, so jih razčlenili v črke in abecede in so dobili ta stavek ven. In zdaj gre, dejansko se je, da skrajšam zgodbo, da bo bolj razumljivo, Bog se je podpisal na DNK. So to odkodirali in so videli, da se je Bog podpisal v vsak DNK v človeku. In to je znanstveno dokazano, lahko si poiščete v angleščini na spletu. In zdaj, kar se dogaja s temi cepivi, gre za uničenje tega podpisa in podpisal se bo Lucifer. V ta DNK z Luciferinom se je že, temu se reče čarovništvo, ker farmakija izhaja iz grške besede in pomeni čarovništvo v roki. Tako da zdaj smo v totalni vojni z satanisti. Kako se boste rešili hipnoze ali potencialnih mikrorobotkov v vašem telesu? Samo z molitvijo boste dobili rešitve ali ozdravljenje. Z molitvijo k Očetu Nebeškemu, k Jezusu Kristusu, Svetemu Duhu in z očiščenjem, z izreki prelivanja z Kristusovo krvjo. Zavedajte se, da morate to delati vsak dan, ker enemu napačni, eni napačni osebi se boste postavili na pot, na ključno, in on vam že lahko naredi urok ali hipnozo in to so, s tem se ukvarjajo obveščevalne službe, ki pa to zanikajo, za obveščevalne službe delajo visoki, rangirani črni magi, ki so zaposleni samo zato, da čarajo nad vami. Zdaj to je v večjih stopnjah narejeno. Najprej pošljajo operativce na teren, da vam ukradijo nek predmet, katerega ste se vi držali. Oziroma najraje kradejo kape, obleke, čevlje in tako naprej. In potem to prinesejo te čarovanci in ona dela v roki. In to se pozna na človeku tako, da v bistvu se mu človeku lahko začne, mislim, najprej mu prevzamejo zavest, potem se kažejo fizični znaki bolečine, potem fizični znaki na telesu in nazadnje celo lahko v strašnih mukah umre. Ta knjiga o čarovniških urokih, kako človeka ubiti, tudi obstaja, sicer se je vrglo iz knjižnice, ampak to je pač vse dokazljivo, ne, z črno magijo se da človeka ubiti. Zdaj, obveščevalne službe uporabljajo, to so tudi na meni sprobali parkrat, pa sem bil pač od Svetega Duha opozorjen,
in prorokov, da me hočejo ubiti, in to lastni ljudje, kar se je lansko tudi uresničilo 4. decembra, ko so me tle vaški fantje ugostili pijani, parkalni, skupinsko hotel pretept in sem mi nastavil past in me je eden od zadej začel daviti. S tem, da človek je bil nepriseben in še sem imel pametne telefone, tako da je bil on uporabljen kot Manchurian kandidat, da se mene ubije, on bi bil pa spoznan za nepreštevnega. No, zdaj, kdo pa uporablja telefonske frekvence? In kdo je dal te telefone ven? Zdaj, to mobilni operaterji. Mobilni operaterji so pa vsi obveščevalne službe. Ne? Telemach uporablja srbska obveščevalna služba, Telekom pa Sova. Ne? Potem so pa še, ne vem, A1 je od zadej še CIA, sicer so v Sloveniji izpostava je, potem so izvrševalci, so srbska obveščevalna služba, tako da večinoma pokriva srbska obveščevalna služba v Sloveniji. Telefonske povezave. Tako da hipnoza preko telefona in pa kiborgi, zdaj definicija kiborga je tudi za človeka, ki ima en mikročip v sebi in preko katerega se da usmerjati njegove misli in odločitve. Ne boste ga videli kot robota, to je v bistvu lahko vaš prijatelj, ko sem mu dal v tableto en mikročip. In seveda za tem odzadej stoji obveščevalna služba in to se dogaja na veliki, veliki ravni. In kukor tlele piše človeškost robotov, roboti, kiborgi in umetna inteligenca prihajajo na velika vrata. Transsatanizem bi temu rekel, ne? Prehod nazaj k satanu. Preko dovoljenja, da se uniči vaš izvorni DNK, na katerem je podpisan oče stvarnik. To bi bilo opozorilo od svetega duha, da se poslužujte vsakodnevnega prelivanja s Kristusovo krvjo, to rečete, prelivam se s Kristusovo krvjo za izničitev ali ukinitev ali izbris vseh urokov in temeljih sil, ki so vam jih napopali na vašo dušo in telo. In se zahvaljujte Jezusu Kristusu, očetu v nebesih in svetemu duhu. To je sporočilo današnjega videoposnetka. S Kristusovo krvjo se boste lahko borili proti tem temnim silam v visokih duhovnih ravneh, kjer demoni operirajo potem za človeškim življenjem. In ti ljudje za obveščevalno službo delajo te uroke v nevidni sferi, pa potem demoni so nahranjeni s temi uroki in s temi žrtovani tudi živali, ne? Ja, nahranijo demoni in potem demoni poskrbijo, da je človek zaide na napačno pot in da ga lahko celo tudi ubijejo. Zdaj, to je pomembno zato, ker zelo veliko ljudi zapirajo na psihiatrijo in če ne boste imeli vere in prosili Jezusa Kristusa za pomoč, potem vam noben ne bo pomagal. To pač svet je voden od satanistov in ves sistem družbeni je satanistični in zdaj se bije boj zla proti Božjim otrokom, ki so še zvesti Jezusovim naukom, ki pripeljajo ljudstvo v raj. Pazite se hipnoze, pazite se zdravnikov, pazite se policistov, pazite se vseh, ki imajo pametni telefon. Ker ne veste, ali je on še pri sebi ali v hipnozi. V glavnem
vse ljudi blagoslavljajte, jih prelivajte s Kristusovo krvjo in izognite se pogovarjanju in sestajanju z ljudmi, ki imajo pametne telefone. Bog vas blagoslovi in vas prelivam vse s Kristusovo krvjo, da se bojo hipnoze in uroki nad vami po Božji milosti izbrisali. Amen.